Gimnazija Jožeta Plečnika ima dolga in bogata zgodovina. Leta 1896 je bila ustanovljena višja mestna dekliška šola, ki je svoje prostore dobila v Cojzovi hiši na Brego 20. Leta 1907 se je združila z mestnim dekliškim licejem in se preselila v Mladiko. Leta 1924 je licej prenehal delovati, njegova vloga pa je v celoti prevzela mestna ženska realna gimnazija, ki je imela značaj nižje gimnazije. Šolskim letom 1497-1498 je dobila naziv Šubičeve gimnazije oziroma gimnazije Jožeta Plečnika, potem gospodu tukaj, ki je tudi predvedel šole. Po koncu druge svetovne vojne je dobila nove prostore na Šubičevi ulici 1, kjer je še danes. Meni so na njej najbolj všeč polkružna okna in vhod.